V Domžalah je potekal dvoboj zgornjega dela lestvice med domačimi Domžalami in Goričani. Prva tekma letos pa so dobili nogometaši Gorice. Prva akcija že v tretji minuti po napadu Domžal, priložnost za Vuka. Napaka v obrambi Gorice, Slobodan Vuk pa je tokrat zgrešil goriška vrata. Šesta minuta in še napad za Domžalčane, žoga pred vrata in nevaren strel Matjašiča. Odlična obramba Sorčana, ki je žogo uspel odbiti v prečko in potem v kot. Potem pa napada za Domžale, izjemno lepa kombinacija, povratna žoga Vuka, ki je namestil strel Horvatu in 1-0 za Domžale v 23. minuti. Izjemno lep napad, Balkovec Vuk, potem pa še Horvat, ki je zatresel malo mrežico in Domžale so povedle z 1-0. Že v naslednji pravi akciji tekme, po točno pol ure igre, priložnost za Domžale in to je bilo tudi povišanje prednosti. Lepa povratna žoga Vuka, ki je namestil strel tokrat Marku Alvirju in je zadel za povišanje prednosti na 2-0. Šesti gol Marka Alvirja v letošnjem prvenstvu. Golov v prvem delu pa še ni bilo konec, to je bil še napad za Domžalčane. Volarič je podaljšal žogo proti Alvirju, ki je zadel pod prečko in povišal prednost Domžal na visokih 3-0. Izjemno visoka prednost rumenih je že v tem prvem delu in zdelo se je, kot da je tekma odločena, kajti Gorica je bila praktično nenevarna. V drugem delu boljši začetek za Domžale, še en strel Matjašiča, ki je končal v naročju Grege Sorčana. Tekla je 56. minuta in še enkrat napad za Domžale, streljal je Vuk, odbita žoga pa spet do Vuka, ki je zabil svoj 35. gol v domžalskem dresu in se s tem tudi izenačil na prvem mestu klubske lestvice strelcev z Zlatanom Ljubijankićem, ki je do tega momenta bil prvi sam na prvem mestu, zdaj pa je tu še Slobodan Vuk. Šesti gol za Vuka letos, potem pa še napad za Goričane, Kotnik je streljal daleč mimo vrat, še enkrat nevarni sinje modri, tokrat je svoj strel preizkusil Dejan Žigon, za nekaj centimetrov zgrešil in potem nova kombinacija za Domžale, žoga pred vrata in izvrstna priložnost za Mancea, ki je vstopil v tem drugem delu, a tokrat meril visoko čez gol. Prosti strel je Kotnika, nekaj težav za Dejana Milića, ki je bil vendarle zanesljiv in pa še zadnja minuta, prekršek za 11-metrovko in to je bila še velika priložnost za Domžale za povišanje prednosti. K žogi je stopil Marko Alvir in dosegel še svoj 8. gol v letošnji sezoni, klasični hetrik ob koncu tekme za Marka Alvirja, ki je premagal Sorčana za končnih Domžale Gorica visokih 5-0. Domžalčani so se s tole zmago zdaj utrdili na tretjem mestu prvenstvene lestvice. Ne, mi nismo nekako, mi nikoli ne vemo, kakšen se bo rezultat gibal, vemo pa, kaj želimo narediti na igrišču. Jaz bi iskreno čestito fantom, ker mislim, da so danes gledalci, bom rekel, videli eno vrhunsko predstavo z naše strani, nekako eno super darilo za našega športnega direktora za rojstni dan in jaz, ko potegnem črto, ne morem reči kaj druga, kot samo fantastično. Ja, mislim, da smo odigrali zelo slabo tekmo in posledično je bil tak rezultat. Nadigrali so nas in v vseh elementih igre, tako da je športno treba priznati ta poraz, ker oni so bili zelo dobri, treba priznati, mi slabi, preveč slabi.